ljudi. V bistvu opisujemo mentorstvo, ko opisujemo mentorski odnos, bom rekla, da zelo pogosto so mentorji resnično starejše osebe, ki imajo ogromno, bom rekla, formalnega znanja, poleg tega pa imajo tudi ogromno izkustvenega znanja. Sami didaktični pomen novejših spoznanj o učenju, se pravi, vemo, da danes učenje ni le pridobivanje znanj in spretnosti, da je učenje proces spreminjanja vsakega posameznika. Poznamo tudi pregovor, da povej mi, s kom se družiš, kaj bereš in kaj ješ, in povem ti, kdo si. Se pravi, da posamezniki se spreminjamo tudi s tem, kaj beremo in s kom se družimo. Medtem ko učenje z mentoriranjem, ki je lahko pod pritiskom, se pravi pod neko prisilo, pa lahko ima za posledico tudi nizko motivacijo in pa, se pravi, tisto, kar je na hitro pod pritiskom narejeno, je pogosto tudi zelo hitro pozabljeno. Danes govorimo pogosto o konstruktivnem učenju, se pravi, da se znanje nalaga že na kognitivne strukture, se pravi predznanja, da ta svoja predznanja znova in znova nadgrajujemo. Učenje mora biti aktivno in selektivno, se pravi, da znamo ločiti, kaj je tisto temeljno in kaj je bistveno, in tako v znatni meri, v veliki meri potem izkoristimo tudi naše potenciale pomnjenja oziroma potenciale. In pa izkustveno učenje, ki poteka v štirih temeljnih fazah, in ni važno, kje vstopimo v teh fazah, na osnovi faze, ki pa lahko potem določimo tudi tip ljudi oziroma samega poklica. Pri samem izkustvenem učenju soudeležbo v konkretni izkušnji, razmišljanje o tej izkušnji, opazovanje abstraktnega, potem konceptualizacija kot aktivni eksperiment, izhajamo tudi iz udeležencevega interesa. Udeleženci sodelujejo pri načrtovanju in tudi organizaciji samega dela, lahko rešujejo naloge po svoje. In enako, se pravi, tudi pri izkustvenem učenju temelji učenje na problemskem učenju, ki pa je povezan z neko konkretno življenjsko situacijo. Pri izkustvenem učenju je zelo močno prisotna tako čustvena kot tudi socialna komponenta, in nova spoznanja, ki jih preko izkušnje pridobivamo, povežemo s prejšnjimi znanji, kar pa pomeni, da delo mora biti tudi spodbujevalno. Pri samem inovativnem učenju ločimo, se pravi, ali soudeleženca ali pa anticipatorno predvidevanje nečesa. Pri soudeležbi udeleženca inovativno vključenje vključuje samostojno delo, identificiranje problemov, divergentno in intuitivno razmišljanje udeležencev, več možnih hipotez in pa rešitev, ki jih nakažemo, in v neki določeni fazi tudi skupinsko reševanje problematike. Kaj pa je pomembno pri skupinskem delu? Da gre za spoštovanje idej vsakega posameznika v okviru same oziroma same skupine. Pri anticipatornem učenju pa, se pravi, vključuje ustvarjalnost, razmišljanja o dolgoročnih rešitvah, zavestno prevzemanje odgovornosti za določene rešitve. Jaz bom vsem udeležencem na elektronske naslove poslala postavitev. Želela bi mogoče, če pa je čas za kakšno vprašanje, pa bi šla mogoče še na ena dva slajda, ki se mi zdita zelo pomembna, in sicer,